Frekvenčna odvisnost zaporednega RLC vezja. Pri poizkusu analiziramo frekvenčne odvisnosti toka, napetosti in faznega kota pri harmonično vzbujenem zaporednem RLC vezju. Ogledali si bomo rezonančno krivuljo zaporednega RLC vezja ter določili rezonančno in bočni frekvenci. Zaporedno RLC vezje, imenovano tudi zaporedni nihajni krog, sestavljajo zaporedno vezani kondenzator, tuljava in upor. Vezje bo priključeno na napajalni vir spremenljive frekvence in konstantne amplitude. Kondenzator je element, ki ne prepušča signalov nizkih frekvenc, za signale visokih frekvenc pa je prevoden. Ravno obratno je tuljava element, ki ne prepušča signalov visokih frekvenc, za signale nizkih frekvenc pa je prevodna. Upor približno enako prevaja signale vseh frekvenc. Izjema so visoke frekvence, pri katerih se pojavijo parazitni pojavi. Pri zaporedni RLC vezavi je tok pri nizkih frekvencah majhen oziroma zanemarljiv zaradi kondenzatorja, pri visokih frekvencah pa zaradi tuljave. V določenem vmesnem frekvenčnem področju tok dobro prepuščata oba reaktivna elementa. Zaporedno RLC vezje torej intenzivneje prepušča signale določenih vmesnih frekvenc, zato takšnemu vezju rečemo tudi filter. Za prikaz frekvenčne odvisnosti veličin vezja bomo za napajanje uporabili modificiran vir napetosti, ki omogoča avtomatsko zvezno spreminjanje frekvence na določenem frekvenčnem območju. Takšnemu generatorju rečemo tudi sweep generator. Na sprednji, čelni plošči generatorja lahko ročno nastavljamo amplitudo, frekvenco in obliko napajalne napetosti nihajnega kroga, ali pa se odločimo za avtomatsko preletavanje frekvenc sweep. S preklopnikom izbiramo veličino, ki jo želimo meriti ali opazovati na osciloskopu. To je lahko celotna napetost, napetost na posameznem elementu ali tok. Pri opazovanju v frekvenčnem prostoru pa si z markerjem lahko pomagamo pri odčitavanju frekvenc. Na vrhnji strani vira so reže, kamor vstavimo posamezne elemente zaporednega nihajnega kroga. Na desni strani so izhodi, kamor priključimo osciloskop oziroma voltmeter za posredno opazovanje toka preko padca napetosti na 10-ohmskem uporu. Na zadnji strani pa so napajalne sponke za vir. Harmoničen vir priključimo na napajanje in vanj priključimo inštrument in osciloskop. V puše vira priključimo elemente zaporednega nihajnega kroga. Tuljavo, kondenzator in upor. Vklopimo napajanje. Efektivno vrednost napetosti vira nastavimo na 1,4 volta, pri čemer si pomagamo z voltmetrom.
S stikalom izberemo avtomatsko preletavanje frekvenc. Prižgemo osciloskop. Modificiran vir omogoča opazovanje frekvenčne odvisnosti opazovane veličine vezja, toka ali napetosti, kar je na osciloskopu, nastavljenem v XY način, prikazano kot tokovno-frekvenčni ali napetostno-frekvenčni diagram oziroma spektralni diagram. Na zaslonu je prikazana odvisnost toka skozi vse 3 zaporedno vezane elemente. S potenciometroma izberemo vrednost centralne frekvence in širino prikazanega frekvenčnega področja na osciloskopu. Odvisnost toka ima tipično zvonasto obliko, ki jo imenujemo resonančna krivulja. Vertikalna črtica na levem boku krivulje predstavlja marker. Pri srednjih frekvencah tok dokaj dobro prepuščajo vsi 3 elementi, tuljava, kondenzator in upor, zato so v področju srednjih frekvenc vrednosti toka večje. Frekvenco, kjer tok doseže največjo vrednost, imenujemo resonančna frekvenca. Omenili smo že, da tok skozi vezje pri nizkih frekvencah, na levi strani slike, omejuje kondenzator, tok skozi vezje pri visokih frekvencah, na desni strani slike, pa omejuje tuljava. To preverimo z opazovanjem frekvenčnih odvisnosti toka skozi posamezne elemente. Da lahko opazujemo frekvenčno odvisnost toka skozi le en element, preostala elementa v zaporednem RLC vezju prevežemo s kratkostičnimi mostiči. Najprej bomo opazovali frekvenčno odvisnost toka skozi tuljavo, zato s kratkostičniki sklenemo upor in kondenzator. Opazimo, da tuljava dobro prevaja tok pri nizkih frekvencah, pri visokih pa slabo. Admitanca tuljave je obratno sorazmerna frekvenci, kar potrjuje tudi na osciloskopu prikazana krivulja spreminjanja toka v odvisnosti od frekvence pri konstantni vrednosti napajalne napetosti. V nadaljevanju si oglejmo frekvenčno odvisnost toka skozi kondenzator, zato kratko sklenimo tuljavo in upor. Opazimo, da kondenzator slabo prevaja tok pri nizkih frekvencah, pri visokih pa dobro. Admitanca kondenzatorja je sorazmerna frekvenci, kar potrjuje tudi na osciloskopu prikazana krivulja naraščanja toka s frekvenco pri konstantni napajalni napetosti. Nazadnje si oglejmo še frekvenčno odvisnost toka skozi upor, zato kratko sklenimo tuljavo in kondenzator. Opazimo, da upor skoraj enako prevaja tok pri vseh frekvencah, saj je njegova admitanca oziroma prevodnost neodvisna od frekvence. Vrnimo se nazaj k resonančni krivulji. Z markerjem se najprej postavimo na maksimalno vrednost toka skozi RLC vezje in na inštrumentu odčitajmo resonančno frekvenco. Nato se z markerjem spustimo na nižjo frekvenco, pri kateri vrednost toka v primerjavi z maksimalno pade za koren iz 2-krat in na inštrumentu odčitamo tako imenovano spodnjo bočno frekvenco. Nazadnje marker premaknimo na odrezonančne višjo frekvenco, pri kateri vrednost toka v primerjavi z maksimalnim tokom zopet pade za koren iz 2-krat in na inštrumentu odčitamo tako imenovano zgornjo bočno frekvenco. Razlika med zgornjo in spodnjo bočno frekvenco se imenuje pasovna širina filtra, B, in je razlika med Fz in Fs, to je 2,42 kHz. Preverimo še veljavnost zveze, da je resonančna frekvenca geometrijska sredina zgornje in spodnje bočne frekvence.
V nadaljevanju bomo tok in napetosti zaporedno vezanih elementov opazovali še v časovnem prostoru. Zato prestavimo sponke osciloskopa in na njem izberimo prikaz v časovnem prostoru. Iz avtomatskega preletavanja frekvenčnega področja na viru preklopimo na ročno nastavljene frekvence. Na osciloskopu izberemo meritev vršnih vrednosti pik-to-pik napetosti vira, ki je na prvem kanalu, ter napetosti na 10-ohmskem uporu, ki je na drugem kanalu in prek katere posredno merimo tok skozi vezje. Izberemo še meritev frekvence ter faznega zamika med napetostjo in tokom. Frekvenco najprej naravnamo približno na resonančno frekvenco. V časovnem diagramu opazimo, da sta napajalna napetost in tok v vezju takrat v fazi. Da bi natančneje določili frekvenco, pri kateri ima vezje ohmski značaj, raztegnemo časovno skalo in s preciznim nastavljanjem frekvence dosežemo, da je presečišče signalov natančno pri prehodu skozi abscisno os. Odčitamo, da je frekvenca takrat 7,97 kHz. Frekvenco nato naravnamo na spodnjo bočno frekvenco 6,87 kHz in opazimo, da je fazni kot takrat -45 stopinj. Ter na polovično vrednost resonančne frekvence, torej na 4 kHz. Očitno je, da amplituda toka z manjšanjem frekvence pada, fazni kot pa se približuje -90 stopinjam. Na podoben način frekvenco naravnamo še na zgornjo bočno frekvenco 9,29 kHz, pri kateri je fazni kot +45 stopinj. Ter na dvojno vrednost resonančne frekvence 16 kHz. Zopet je očitno, da amplituda toka z večanjem frekvence pada, fazni kot pa se približuje +90 stopinjam. Za zaključek bomo na primer pri resonančni frekvenci izmerili napetosti na vseh treh zaporedno vezanih elementih ter tok skoznje in narisali kazalčni diagram. Z vrtenjem preklopnika izbiramo napetost na prvem rumenem kanalu osciloskopa. Ta je lahko skupna napajalna napetost ali pa napetost na tuljavi, kondenzatorju oziroma uporu. Obenem je prikazan tok skozi vezje zelene barve, ki ostaja ves čas meritve nespremenjen. Izmerjene vrednosti zberemo v tabelo. Podobno izmerimo napetosti in tok tudi pri spodnji in zgornji bočni frekvenci,
ter pri polovični in dvojni resonančni frekvenci. Opazimo lahko, da ste pri resonanci napetosti na reaktivnih elementih enako veliki, vendar pa napetost na tuljavi prehiteva tok za 90 stopinj, napetost na kondenzatorju pa za njim prav toliko zaostaja. Torej se zaradi protifaze ti dve napetosti med seboj ravno odštejeta. Zato je napetost na uporu približno enaka skupni napajalni napetosti. Pri nižjih frekvencah prevladuje kapacitivni značaj bremena, saj iz tabele opazimo, da je napetost na kondenzatorju večja od napetosti na tuljavi. Pri višjih frekvencah pa je situacija ravno obratna, zato je fazni kod pozitiven in vezje izkazuje induktiven značaj.